Na Gosposvetski cesti oddamo popolnoma obnovljeno trisobno stanovanje, ki se nahaja v drugem nadstropju večstanovanjskega objekta z dvigalom. Vstopimo v dnevni prostor, nas najprej razveseli čudoviti razgled iz terase na Pohorje. Stanovanje je opremljeno z izbranimi pohištvenimi kosi in dekoracijo v nevtralnih barvah. Zaradi modernega videza, obilice naravne svetlobe ter odlične lokacije nudi stanovanje višji rang kakovosti bivanja.